Sobota zjutraj, praznik, 15. avgust, 8 je ura, vreme je krasno, prijetna temperatura. Moj načrt je, da obiščem Lipico in se ob morju vračam proti domu. Odločil sem se iti kar po kolesarski stezi do Šempetra, potem grem pa po glavni cesti čez Dornberg v Štanjel. Zaradi hidracije sem že do branika popil pol litra vode in tam pri pokopališču spet natočil. 2 km od branika naprej se začne vzpon za Štanjel, približno 5 km rahlega, lepega vzpona. Tukaj do tega odcepa ponavadi pridem točno v eni uri. Tako, zdaj imam pa samo še dva ovinka do Štanjela. Dokaj strma, tako da dam v bolj mehke brzine. Evo, še zadnji vzpon in Štanjel. Tukaj pri tej tabli sem se pa zdaj odločil, da ne grem po glavni cesti do Sežane. Med drugim tudi zaradi povečanega prometa ob tej uri. Ampak bom zavil levo za Dobravlje, pa bom od tam nekje potem najdel pot za Sežano. Sem se odločil, da grem po vinski cesti in presekam Kras do križa, od tam bom šel pa spet naprej po glavni cesti do Sežane. Tukaj sem pa spet na glavni cesti proti Sežani. Super vreme, super temperatura. Do Sežane imam 5 km in potem še 5 do Lipice. Tam bom pa naredil en postanek za kavo. Ste prazne, lahko voziš po obeh straneh. Spodaj pri golf igrišču je lokal zaprt. Tukaj pa prenavljajo po vsem celoten kompleks. Pri golf igrišču v Lipici sem točil vodo, kjer se je ena ženska obregnila vame, da je treba z vodo šparati. Pustil sem pipo odprto par sekund, da je pretekla mrzla voda. Zdaj pa tako, da ne bom žalil. Prvič, golf elita. Če je vode dovolj za pranje vaše opreme, za čisti prestiž, ko se vozite z električnimi avtomobilčki po pobritih travnikih, potem je dovolj tudi za kolesarja, ki pride mimo. In drugič, Lipica, sramota, turisti sami hodijo, vi pa pometate s 400-letno tradicijo. Vse se suto, že več let, ne samo danes. Enega lokala ni, nobene ponudbe, tako se ne dela turizma.
glavni cesti od občin naprej zmeri več prometa. Sem opustil idejo, da bi se ob morju vračal domov in sem se odločil, da grem nazaj na Kras, z Gonik. Kot zanimivost lahko povem, da je pred 100 leti tukaj služboval župnik Peter Budkovič Domen, avtor prve slovenske križanke. Ura je 12, segrelo se je do 27 stopinj, še zmeraj krasno vreme. To bo zaključek še enega lepega izleta, večinoma po Krasu. 110 km v 4 urah in 20 minut. Lepo vreme sem imel. Na koncu se je sicer segrelo do 30 stopinj, ampak nič kaj v primerjavi s tem, kar je bilo prejšnji teden.